Razlika v zavorni poti med najboljšo in najslabšo pnevmatiko pri 80 km/h na mokri cesti je bila več kot 15 metrov. Ko se je avtomobil z najboljšimi pnevmatikami že ustavil, je imel avtomobil z najslabšimi še vedno 45 km/h hitrosti. Zaradi tega smo prišli do zaključka, da na pnevmatikah enostavno ni vredno varčevati. In kakšna je razlika v ceni med tisto najdražjo in najcenejšo zgolj 50 evrov? Kar glede na vrednost slovenskih avtomobilov ne bi smelo predstavljati nedosegljivega finančnega ideala. Pnevmatiki so izrednega pomena, navsezadnje pa še vedno voznik tisti, ki je odgovoren za vožnjo in ki mora poskrbeti tudi za ustrezno varnostno razdaljo, saj nikoli ne vemo, kako dobre so pnevmatike na vozilu, ki vozi pred nami. V Centru varne vožnje na Vranskem so nam danes na praktičnem primeru pokazali, kakšna je razlika med zimsko in letno pnevmatiko. Kaj je zaviranje v sili pri 60 na uro? Razlika v zavorni poti med zimskimi in letnimi pnevmatikami. Vidva že stojiva, medtem ko vidva, da vozilo na letnih pnevmatikah se je odpeljalo precej dlje. Vozilo z zimskimi pnevmatikami se je ustavilo tam gor nekje precej više, mislim, da 40-45 metrih zavorne poti, medtem ko vozilo z letnimi pnevmatikami je prišlo precej dlje. Seveda na koncu je zapeljalo celo na asfalt, ker je bil pojemek potem boljši.